Ki smo jih priredili tu v auditoriju na deželnega sedeža Raj za Foganijo Jurijsko krajino v Trstu. Prvič smo na naši postaji speljali koncertno sezono narodno-zabavne glasbe. Če smo na začetku imeli kak zadržek, kak pomislek, kako nam bo to uspelo in na kakšen odziv naletela ta pobuda, so se vsi dvomi razblinili tako, da lahko danes lahko le rečemo hvala. Iskrena hvala vsem nastopajočim ansamblom, ki so se zvrstili v teh petih koncertih. In to so bili Veseli Begunčani, Brkinski trio, ansambel Tik Tak, ansambel Javor, Briški kvintet, Alpski kvintet, ansambel Saša Avsenika, trio Denisa Novata, ansambel Anourco Arpetvej in kvintet Slovenskih deklet. V čast nam je bilo, da smo vas lahko gostili in uživali ob tako kakovostnem muziciranju.
Iskrena hvala naši tehnični ekipi. Danes sta za ton skrbela tonska tehnika Federico Komar in Paolo Cassano. V prejšnjih podajah pa sta se zamešalo mizo, zvrstila tudi Bruno Montevecchi in Corrado Spuntol. Vodja tehnične ekipe pa je bil pri vseh petih koncertih Giuliano Piccolari. Velika zahvala gre tudi naši odgovorni urednici Martini Repinc, ki je podprla to pobudo. Radi bi se tudi zahvalili zamejskim inštrumentalistom in pevkam, ki so pripomogli